Čestitke kolegu Nikolsonu za odlično poročilo. Vidi se, da je dober poznavalec tega področja in je upozoril praktično na vse probleme, v katerimi se nahajamo. V trenutku, ko smo na eni strani ukinili kvote, na drugi strani pa je Evropa bila deležna tudi ruskega embarga na uvoz hrane. V nekaterih območjih so ti problemi še toliko večji, kajti predelovalni pogoji so zaradi majhnih kmetij, zaradi težkih pogojev obdelovanja na hribovskih kmetijah toliko težji in lastna cena je višja, pritisk na ceno pa iz dneva v dan, večji. Zato tudi v poročilu dobro nakazano tisto področje, ki govori o boljšem povezovanju kmetov, po iskanju novih trgov in seveda tudi iskanju kvalitetnih produktov, s katerimi se bodo lahko tudi v lokalni oskrbi, v oskrbi turističnih kompleksov dosegle boljše cene in predvsem za kmetije s težjimi pogoji tudi primeren dohodek.